Vstanem približno ob 6. Imamo članico družine v 3-letni mački, ki ponovadi potrebuje prvo pozornost, bodi si v hrani, bodi si v sprehodu po hiši. Sledi telovadba, da pridem k sebi in seveda potem več ali manj klasika, kopalnica, zajtrk. V poslovnem svetu je večkrat tudi kakšen težek dan. In če ga želimo lažje prebroditi, je super, da si zjutraj povemo sami sebi 3 stvari, zaradi česar uživamo tisti dan. Drugi pa enostavno. Večkrat sem prakticiral, da sem šel korak ali pa 2 nazaj, da smo potem lahko naredili bistveno večji korak naprej. Vsako leto, ko vstopamo v novo poslovno leto, naredimo tako imenovani kick-off, ob tem pa seveda imamo tudi tako imenovane team building aktivnosti. Lani smo tako bili rockerske skupine, letos pa smo snemali Hollywood. Tako da morali smo posneti filme, seveda vse je bilo na nas od začetka do konca in moram reči, da sem bil izjemno navdušen nad igralkami in igralci, ki so res pokazali izjemen talent. V Jurski park 1, predvsem zato, ker sem ga takrat dolgo časa pričakoval in mi je nekako tudi vzbudil mojo domišljijo s temi veličastnimi živalami. Za vsakogar se najde nekaj, od začetnikov, ki si gradite kariero, do seveda bolj izkušenih ljudi. Pravzaprav je zelo velika možnost tudi vplivanja na okolje, v katerem delujemo.